Ampak pogledajte, ta država ima neke obveznosti, ki jih je treba pokriti, v Uniji velja neki red, velja neka priporočila, navodila, ki smo jih tudi mi dobili. Vaša stranka pa, ko gre za privatizacijo, se opravičuje, ne kropne voda. Ja, ne, naša stranka zelo jasno pove, ne. Evropska unija je tudi zato, da se tam borimo za svoje interese. Ne morejo ministri hoditi samo v Brusel, biti tiho, kimati in potem nositi novice nazaj. Jaz delujem drugače. Ko grem v Brusel, se borim z drugimi ministri, se predtem pogovorim tudi z drugimi državami, da naredim koalicijo in ne sprejmem vsega, kar je prva ideja Brusla.